Danes smo se zbrali že drugič v mesecu juliju pri podpisu pogodbe za gradnjo vrtca v naši občini in s tem nekako tudi uresničujemo te napovedi izpred nekaj časa, nekaj let, ko smo že napovedali, kdaj bo proračun sposoben se lotiti obnov in pa novogradenj vrtcev. Danes podpisujemo pogodbo za pripravo projektne dokumentacije in pa samo izgradnjo montažnega pasivnega vrtca v Ločah. Na javnem razpisu je bil izbran izvajalec, to je podjetje Marko Mark Nival d.o. iz Vidma pri Ptuju. Z nami je direktor Marko Peter. In po tej pogodbi je predvideno, da bo izvajalec takoj naslednji dan po pogodbi pričel za izdelavo projektne dokumentacije in, bom rekel, vso papirnato vojsko, ki ponovadi traja silno dolgo, bo v predvidoma v 105 dneh tudi pripeljal tako daleč, da bomo lahko 1. februarja leta 2017 pričeli tudi z samo gradnjo, ki pa seveda v prvi fazi pomeni odstranitev obstoječega vrtca v Ločah in pa izgradnjo novega objekta, ki pa bi naj bil po pogodbi končan do konca avgusta naslednje leto. To pomeni, z šolskim letom 2017-2018 bo v Ločah stal novi vrtec. Sama pogodbena vrednost je 1 280 000 in nekaj tisoč evrov. To je znesek z davkom, pri tem pa seveda tudi še računamo na eno subvencijo Eko sklada, ki bomo za katero bomo pa videli končen znesek, kakšen bo, ko bomo uspeli na tem razpisu, v kar pa ne dvomim, tako da bo ta znesek, ki bo bremenil občinski proračun, na koncu krepko pod 1 milijon, kar ocenjujem, da je v današnjih časih svojevrsten uspeh. Zdaj bi pa mogoče predal najprej besedo direktorju, gospodu Marku Petru, da še on doda, potem pa mogoče še ravnatelj vrtca, ker tudi verjamem, da je za vrtec to obdobje in ta julij 2016 kar pomembno obdobje. Izvolite. Lepo pozdravljam tudi z moje strani, gospod je Marko Mark Nival. Jaz bi se na kratko povedal, samo zahvalil bi se v občini, županu, da ste nam zaupali ta lep projekt in zagotavljam, da se bomo po najboljših močeh trudili, da bomo čez malo več leto dni tu sedeli zadovoljni vi in mi. Ja, jaz običajno rečem, se vidimo na otvoritvi, ne? Nekako, ja. Prav. Prav. Hvala pa še ravnatelju. Ja, hvala za besedo, gospod župan. Res je, ta julij je zelo vesel za nas v vrtcu. Vsaj kot kaže, bomo prišli do novih prostorskih pogojev, ki so pomembni člen pri predšolski vzgoji, se pravi, poleg enote Prevrače, sedaj enota Loče. Tudi nova gradnja, kar pomeni tudi, da bomo z naslednjim šolskim letom morali temu prilagoditi delo v vrtcu, glede na to, da bo na isti lokaciji stal nov vrtec. Se pravi, predvidoma nekje po novem letu bomo prestavili obstoječe skupine deloma v zdravstveni dom, deloma v gasilni dom, ne, temu primerno bomo te lokacije tudi uredili in upamo, da bo res potem tudi z roki, tako kot je predvideno do konca avgusta in da lahko začnemo novo šolsko leto, prihodne šolsko leto tudi na novi lokaciji, ne. Teda hvala občini županov še enkrat za vso to podporo, za to tale julij, ne, in upamo naprej. Končno pravite avgusta, dobro leto. Ja, gledajte, sem tu svoj komentar, da so v zabojnikih pa v kontejnerjih, to so govorili eni, ki še niso bili v objektu. Gre za bivalni kontejner, ki je znotraj, človek niti nima občutka, da si izven stavbe. Ne. Tako da, seveda, prostorska stiska je v Ločah bila očitna in tako kot smo ves čas napovedovali, ko končamo leasing gimnazije v Konicah, se nam sprosti približno 160 tisoč evrov letno in s tem denarjem
in pa še seveda marsikaj treba dodati. Se pa že upamo lotiti enega cikla, ki smo ga že v bistvu pripravljali nekaj let. Saj gradbeno dovoljenje za vrtec Prevlad je bilo izdano že leta 2010. Pa k sreči, da ni prišlo do gradnje, ker so se vmes standardi spremenili. Tako da danes, ko se pričenjamo gradnje vrtca do zidave in rekonstrukcije obstoječega dela, da že lahko nove standarde upoštevamo. No, konkretno pri vrtcu Loče pa gre za to, da je nekaj časa je bilo vprašanje tudi lokacije in na koncu po vseh variantah smo prišli do edinega logičnega zaključka, saj za mojo kmečko pamet, da na istem mestu odstranimo ta vrtec in na istem mestu, seveda orientacija v prostoru bo pa drugačna, zaradi boljše izkoriščenja dopoldanske svetlobe, zgradimo povsem nov objekt za dve enoti večji kot je obstoječi, tako da jaz mislim, da bo prostorsko povsem zadoščal, gre za 6 enot in v tem trenutku je tudi v Ločah 6 enot, ne? Ena je v tistem 5. Pet, ja, se pravi še eno rezervno in za v naslednjem letu, 1. februarja, do takrat bo izvajalec pripravil vso dokumentacijo na osnovi idejne zasnove, ki je že pripravljena in tudi z istim projektantom kot podizvajalcem, kot tisti, ki je pripravil idejno zasnovo. Tako da jaz računam, da bo to resen, sodobni in pa predvsem uporaben objekt. In od 1. februarja pa do 31. avgusta naslednje leto je po pogodbi predvideno, da bo potekala sama gradnja. Se pravi, novo šolsko leto, nov vrtec. Pogodbena vrednost je pa 1 278 000 evrov, to je z davkom. Pri tem pa še seveda računamo na eno kar znatno subvencijo ekosklada, ker gre za pasivni objekt in pa leseno gradnje, tako da bo neto cena, jaz računam, kar krepko pod 1 milijon evrov, kar je za takšen objekt kar vredo za delo. To mislite, ne samo projektna dokumentacija, celotna gradnja ste poznali? Vse komplet. V času gradnje ste poprej vi omenili, kako bo to potekalo, kam boste preselili? Zdaj, trenutno na tej lokaciji obratuje 4 oddelki. Ne? En oddelek je že v zdravstvenem domu. Se pravi, še en oddelek bomo dali v spodnje nastropje zdravstvenega doma, kot trenutno kaže, in 3 oddelke v gasilni dom. Ne? Temu primerno bomo v tem času te prostore uredili, ne. Hkrati pa tudi bomo naprosili starše, da bojo v tem obdobju pač razumeli specifika novogradnje, ker dejansko je težko izpeljati gradnjo drugače, kot da se prestaviš in da je tudi to obdobje mogoče malo bolj zahtevno za izvedbo, ne. Trudili se pa bomo vsekakor, da bomo po najboljši meri zagotovili maksimalne pogoje za otroke in starše v tem obdobju, ne, in da potem tudi starši pridejo do novega objekta in otroci, ne, in da spostavimo tam na novo. Ja, pogledajte, v Ločah je v bistvu rezervnih lokacij dovolj, ker če smo pred par leti šolo imeli v gradnji, pa smo zmogli, potem se bo tudi to uredilo. Je pa res, da je v tem bloku, kot mu rečemo, z zdravstvenem bloku, prosta tudi ordinacija splošnega zdravnika, ne, prazna. Itak je pa v zobozdravstveni je pa že zdaj vrtec, tako da tudi ni taka grozna težava. Ne. Pa tudi mislim, da bodo brez neke nervoze z veseljem počakali na nov objekt in tistih dejansko gre za 3 pa pol mesece, potem poletni čas se že lažje nekako gre skozi. Ne. Zdaj ta prenova oziroma gradnja na Prevlad, Prevlad pa že poteka, ne? Že poteka. Kako pa tam ste organizirali to delo? Ja, trenutno imamo otroke z enote Prevlad na Slomškovi oziroma na enoti Tatenbach do meseca septembra. Z mesecem septembra, ko se bo gradbišče vzpostavilo, se bodo predstavile te glavne točke infrastrukture, vrnemo otroke nazaj na enoto Prevlad, kjer bo obstoječi del. Ker bomo nemoteno upravljali svoje dejavnosti. Se bo dalo tako. Ja. Zdaj, ko se gradbišče spostavlja, je nerodno. Ne? Potem se bo poti urejene in bo v obstoječem objektu potekal nemoteno delo. Ko bo pa novi del zgrajen, se pa otroci preselijo in se potem pristopi k rekonstrukciji še obstoječega. Tam je pa časovnica, da je končana gradnja, je pa 30.11. naslednje leto.
Zdaj je približno 600, ne. Odvisno tudi v katerem času leta, ne. Tu nekje. Za pregled pa stroškovno, kako bi se to pokril? Ja, seveda za oboje, za letošnje leto, za vse operacije v letošnjem letu imamo zagotovljena sredstva, vse ostalo pa potem delno iz v proračunu 2017, delno iz tako imenovanega 23. člena zakona o financiranju občin, kjer že itak za letos tudi koristimo. Seveda je pa tam možnost koriščenja tudi država se pač včasih malo spreneveda ali pa ministrstvo za finance in pravi, jaz imate od 6% primerne porabe za namenjene za investicije, jih imate 5%. Ampak pri tem pozabijo povedati, da je 2% je nepovratno, 3% pa brezobresten kredit. Ves ostanek pa bomo seveda z enim finančnim paketom, enim aranžmajem s kreditom, ki so tudi relativno ugodne obrestne mere, pogovarjamo se o Euribor plus nič, da pridobiti sredstva. Do sedaj smo pač, ali pa v zadnjih 2 leti smo bili ena najmanj zadolženih občin, zdaj smo pač približali eno slovenskem povprečju. Kakšen 1,5 milijona kredita ali pa 2 milijona za konjiško občino predstavlja toliko za eno manjšo občino. Potem so rešeni vsi vrtci? Ne še vsi. Ostane še samo energetska sanacija na Tartenbachovi. To pa je pa res končano. Ne? Ker pozabljajo ljudje, da so vsi okoliški vrtci, Špitalič, Žiče, Jernej, Tepanje novi, 5 let je star, 6 let. Da so pa vsi bili urejeni. Ne? In vsi nekako žene vik in krik, realnost je pa drugačna. Dobro, hvala.